Lep pozdrav. Danes bi vam rad predstavil, kako se odpravi težavo s piškotki v sistemu slot.coms. Do te težave pride pri prijavi. Prijavimo se v sistem. To je ta težava. Kako se jo reši? Gremo v Tools ali orodja, kliknemo internetne možnosti, na Privacy in kliknemo na gumb Sites ali strani po slovensko. Tukaj vnesemo stran, ki je res vredna našega zaupanja. To je sffa.org. Klikamo na gumb Allow, potrdimo z OK, to je to. Poglejmo, če stvar sedaj deluje. Še enkrat se prijavimo v sistem. Vnesemo tekmovalno številko, vtipkamo geslo, to je to. Sedaj smo v sistemu. Poglejmo si še, kako se težava odpravi v Firefoxu. Spet se nam pojavi ta težava, gremo na orodja, kliknemo na možnosti in tukaj Privacy. Potem pa tukaj lahko izberemo Accept cookies from sites, lahko pa tudi vtipkamo tukaj pod Exceptions stran sffa.org, ki je, torej kot sem že rekel, zelo varna stran, vredna našega zaupanja. Kliknemo na gumb Allow ali dovoli po slovensko. Zapremo in poskusimo ponovno. V prijavi vtipkamo tekmovalno številko, dodamo še geslo in smo v sistemu. To je to. Lep pozdrav!